غرفتارچو. اوبوي اوبوي دولسه ميري ويش ده انا ما استريش يا كده لو هيتنا بتلين ستيسنش يا ما لا لا This bond is solid gold We're a diamond and an emerald It took me forever to find you Now we've been Through the cold and darkest day The summer's calling Pozdravljeni v novem vlogi, da vam nekaj povem. O, dobili smo dva paketa po pošti. Totiga modriga, pa totiga neka lesenega, ja ne. To vam lahko kar povem. To je previjalna miza za Lukasa. Za Lukasa smo nabavili previjalno mizo, tak da boži paraj. To, kaj je pa to ta modra škatla gor, to je pa samo za Kikija, tak da bo malo se sprostil, malo se igral. Evo, če ne vete, mogoče boste zdaj vedeli. Ja. Kiki si je nabavil Airsoft. Kiki bo malo šel športat, ampak drugačnim športom se bom ukvarjal. Malo z puškami pa take stvari, ne? Da pogledamo, kaj se je to not. Ma boj! Kak je to se tono, ne? Tu not se dajo metke, one kroglice, veš? Vete, one kroglice, ko so. In se je pol to... Sem ko Rambo. Kas! Tija, nor. To pa bo zero potalo. Kiki bo uživo, Kiki se bo malo streljal. Pa bomo videli, vse te bomo tudi vlogirali, tako da bote videli tudi v vlogi. Zdaj bomo pa mi te lepo šli, pa se stavili toto previjalno mizico, da bo pa rajt za dojenčka, ne? Zdaj še samo dva meseca, pa bo Sanja že počasi rodila, tako da lahko se že zgodi jutri, pojutrišnjem, vse ne vem, do meni ne vej. Liam se je rodil en mesec pa pol prehitro. Tako da tudi se tudi lahko. Nikol ne vejš. Kje sma se zdaj znašla, Liam? Kje sma se znašla? V trgovini sma se znašla. Jel? Ja. Lučke so gor, ja? Lučke. Zdaj smo prišla nakupiti neke stvarce, pa hitro domov šiba pa se stavlja. Ja, zdaj smo pa pared za strejlaje, ne? Zdaj pa pokalo. Gremo vunta, pa se gremo se strejlaje. Samo vročo je ko hodič v tutem, ne? Pa še, vajte kaj sem pogruntal, zdaj? Da ko imaš to masko, gor ne moš vrej ejmat, tako da sem si napačno masko kupil, tako da si moram nekaj špegljena umisliti, pa bomo videli. Romanijo je pa je to. Ja. Zuna je vročo, ko hodič 32 stopin. Ko ste mislili, da me jaz v hudi, zelo oblečen, drugače pa si nabavite kikifamily.shop hudi, ki so the best. Ja, to je zdaj pa naša tarča. To je njegova, moja je Kristjan. Zunošnja je 10, 20, 30, 40, sredina je pa 50 točk, ne. To smo mi ja zelo narisala. Ne, se moramo preošiti prave tarče, ker smo prej zapravila za pištolo, pa... Kikifamily.shop. Kikifamily.shop, da se lahko preoščimo pravo tarčo za 25 evrov. Hej, sam se. Ampak to moraš nekaj na hitro narediti, zeko, pač... Hej, če bom jaz to videla od take razdalje, te sem pa tako zmagovala. Sanja, rabiš pegle, ne. O, to se zelo, zelo, zelo težko vidi. Ampak... Mjavma, to trufla. Prvo Sanja strela. Kako se pa naredi to ta pikica, da bi imela pikico? Prvo si moraš odkleniti pištolo. Ja, pa bomo rekla, kaj mora loser narediti. Loser? Ker tako nema strela, ne? Treba, moraš me nekako motivirati. Loser drugega masira dve ure. Ne, dve ure je malo preveč. Ne, dve ure, dve ure. Dve ure masa. Zdaj rekel, zato ker veš, da boš ti zmagal, bom kaj jaz da. Loser mora masirati drugega dve ure. Ok, zmej. No, kaj ti greš nazaj? Kako se pa to... Čaki, to ti moramo... Ček. Kako gremo po točkah, ali kak? Evo ga. Evo ga. Na ramo, ja? Na ramo. Gledam smrtonosno. Zgledaš smrtonosno. Ar. Ar, ar, ar. Ajde. Noseča baba strela zelo. Strelaj. Vsak ima pet šuto. Dva, tri, štiri, pet. Stop, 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 stop. Kako se to da silala? Zelo, da vidimo, zelo, da vidimo. Da vidimo, kam je Sanja strelila. Dvakrat 10. Dejansko? Pa enkrat 30, pa enkrat 40. Štejte, štejte v komentarah, kuk je ona trufla. Pet rund bomo pa šla. Samo toliko, da vam povem, ne. Dejansko, če ne bi bila jaz puške spustila, ker sem mislila, da mi ne v tarču nese, bi imela vse tu niki. Ker sem jo na konci spustila, ker sem mislila, da mi ne gre v tarču. Oboj, oboj, dol se miri, veš, da ne menem streliš. Ja. Kaj ti lahko hitro na petelin stisneš? Ja. Ma, ne, ne, ne. And I'm dead. Pa kdo rekel, da nečem te... No more Kiki family. Kaj, da vidimo. Če se na vidi, pa jaz sem slepa, te tako veš, da sem še vredna. Dva, štiri. Ne, enega si... Vmeš ni bilo šusa, ker je sprosto, ste pri gremo. Ok, dobro, te pa gremo zdaj.
enkrat 20, oziroma 3x20 pa enkrat 30. Ja, ki pa te imaš ostala dva metka? Čekaj, 1, 2, 3, 4, kje pa peti? Ja, ker si ga zgrešil. Peti je pa šel mimo. Ja, mimo je šel, viš, sem ti rekla. Ker vmes je, nisem čula tega. 90 točk jaz, pa 90 točk Sanja, tako da je zanačeno. Gremo dalje. Mam jaz to. Maš ti to. Daj mi to to, da rasturim. Čekaj, mater, to mi je pa zabavno. Ja, ne. 3, 4, 5. Samo mi imam malo preč, rund. Si videl ta smrtonosni pogled? Malo preč, rund se mi zdi, da stradamo, ker potem še namo zapolnila, kjer lukne so bile, kjer od koga. Samo malo sproti se števa. Tudi se bo videlo, ki je... Jo, ki se bo zdaj videlo. Jena, dva, tri, štiri... Pet. Pet. 230 točk masanja. Oh my god. Tak, ne? Si si mislil, da bom zihar za kurat, za nič. Samo nisem. Jaz sem opasna, da kaj. Ok, zdaj se še pa jaz, da se dokažem. Tak da, vse hardcore fenica Kristjana. Jo, jo. A čekaj, to je, a ja pol sva končala, kao? Ja. A že kar končat hoče, zdaj ko vidi, kak sem jaz opasna. En, dva, tri, štiri, pet. Zihar je samo v sredino držal. Skos, ja. Sem točno vedla že. Kdo bo koga masiral danes? Ena, dva, tri, štiri, pet. Poglejte, kak so lukne strančirane. 260. Ja, za malo. Samo za nekega profesionalca kiki, nisi. Kiki zmaga. Ne. Nisem profesionalec, če zale prvič strelam z Airsoft. Airsoft sem si zale kom kovo, pa te, ko sem bil mali. Ko jaz mi sem prvič? Ti ko bo ono na Fedro, veste, ko me dali šk, pa pjuh, šk, pjuh, ne. Si sem strela. Jaz sem pa prvič puško držala v rokah. To glih namo rekli, da je puško prvič držala v rokej. Masaža, ne? Danes večer, dve ure masaže. Se bom snema. Samo ni bilo rečeno danes snema. Večer. Danes večer, ja. Jaz rečem danes večer. Se bom snema, bo te videli, kako bom masiran. A, že se predstavljam, kako paše, pa ajam notri, pa spim že skoraj. KikiFamily.shop, da si Sanja prevoši tečaj masaže. Zdaj že pa sonček dol gre, zdaj pa nesimo končno to te deske v sobo, ker to bo previjalnica bo v najni sobi. A speče, peče, peče, peče. Mare, ne gledat, ker tam je vsak hrama notri zlužena. Od KikiFamily izdelko se vete, ko se firma odpira. Vsak, ko ima firmo začetno, ko se odpre, imate vse posod nalužene izdelke, ko jih prodajate. Od garaže, od omari, ki pač kaj imate, mi KikiFamily ima pač 8 metrov dolgo omaro, pa 3 metre šruko, pa je že cela napinjena z ocotami, pa izdelkami, ki jih prodajamo. Jeno, kaj što sniso, pač že je umarto skoraj. Te veš. Mislim, kaj če snemaš, pospravljeno je. Recimo. Kaj pa tam zadje? To se je Liam igral, te razli. Prele, Liam se prele igral na ene sobi, pa svoje sobi, pa vse pa se je Liam igral. Tak da, uproščeno. A boš pomagal šraufat? Kakih šraufen cigar imaš? Pokaži Atjo. Ti imaš takega lesenega, specialnega, ne? Tu so točno šraufi, točno vejo, da so tu na šraufi, ne? A ja, Atjo, ti boš dal toti šraufen cigar, ti boš pa imel toti šraufen cigar, a ka? Toti šraufen cigar boš imel? Mim je tam. Lej, kak se bleščice sveti, ha? To bo tvoj bratec imel? Bleščice! Zdaj smo prišli do konkluzijona, da na načrt se ne moš zanašati, zato ker načrti so čist na x narisani, ko pa dejansko pol izide vun produkt, ali kak ne rečem. Moš svoje možgane uporabljati, ker ali si pa plačaš nekega, ko ti prije to zmontirati. Bom ponoril, prekom se stalo toto Lukasovo privijalno mizo, da si bo on rekel, rit brisal pa umival tu gor na toti mizi. To je vse, ko sem zelo trenutno naredil. Pa še to? V eni uri dela. Pa deno. Zdaj pa gremo dalje. Evo, štirka. Štirko moramo sestaviti. To pa je, štirka je pa bottom. Kaj je slučajno štirka gor značena? Vi slučajno štirko ti tule? Exactly, ni bottom. Kak ne, jaz vem, kaj je bottom, kaj je top, kaj je left, kaj je right? To je stranski, ker viš, da ima tukaj... To ti ima tako logiko označevanja, da jaz Lijama pošlem v
vrtec pa bo bolj znal povedati, kaj je levo, kaj je desno, ko pa tudi, ko se stavlja to. Če da urabi Kiki Family SP, jaz sem tu za vas, naročite kikifamily.shop, pa vam prijem, pa sestavim vam previjalne mize. V nulo lijem, tvoji kladvo je sestirano, ta boljšo imaš. Ja, to ti nam šlo glih, ne? Taaaak, bravo! Ja, Madonna, malo si ga zbivam, ampak vredi je. Previjalna mizica je, wuuu! Zrihtali smo jo, ampak rabim eno kratko pomoč od vas, feno. Ali jo damo točno tule, tako je? Evo, tam je shodnik, notri v sobo, hod. Zgleda tule malo lufta, malo čudno. Ali jo pa damo točno takle, samo zdaj jo zarotiram. Tule pa drugi kot, ne? Tu smo rekli, da bi bila prej. Zdaj je pa tule v koti. Kaj vi mislite? Ali bi bila zraven Kikijoga gaming setupa, tudi vogal, ali tule zraven tudi vogal, tule sprede. Celo mizico mu polupčko, ko gre se ajo, ajo. Kaj ti je medvedek všeč? Kaj ti je medvedek všeč? Papa. Papa medvedek ne, greš ti ajo, ajo, pa medvedek gre ajo, ajo tudi, jel? Lek, zdaj smo ga pa razstavili. Še bo še prazno. Prazno, vse je še prazno. Ja. Lijamčka damo zelo počasi spati, pa se vidimo jutri. Za 1, 2, 3 sekunde. Dobro jutro, dober dan. Lijamček ni več zaspan. Si se zbudil, ne, fantek? Vročo mi je reči. Malo mu je vročo, ker zuna je pač deževno. Pa soparno vreme, 26 stopin. In ja. To je to, če ste prišli do sem, do totega dela videa, morate lajkati toti video, morate stepst tisti like knofek tamle spodaj, stepite ga, pa je to to in se vidimo kmalo v naslednjem vlogi. In ne pozabiti, id nas followat na Instagramu, Kristijan Gril pa Juj Rauš. Maš tak? Mhm. Ok. Vidimo se kmalo, hvala da ste gledali, Kiki Family vas ima rad. Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.